Prerok Amos, tretje poglavje. Čujte to besedo, ki jo Gospod govori zoper vas, Izraelovi sinovi, zoper vso rodbino, ki sem jo peljal gor iz Egipta, ko pravi: Samo vas sem spoznal izmed vseh rodbin na zemlji, zato bom kaznoval nad vami vse vaše krivde. Ali moreta dva skupaj hoditi, če se ne sporazumeta? Ali rjove lev v gozdu, če nima ropa? Ali zažene levič svoj glas iz brloga, če ni kaj ulovil? Ali se zaplete ptica v mrežo na zemlji, če ji ni nastavljena zanka? Ali se dvigne past od zemlje, če se ni nič ujelo? Ali zaguči trobenta v mestu in ljudstvo se ne prestraši? Ali se po mestu zgodi nesreča, katere Gospod ne bi bil napravil? Kajti Gospod Jehova ne stori ničesar, ne da bi razodel svoje skrivnosti svojim služabnikom, prerokom. Lev je rjovel, kdo naj bi se bal? Gospod Jehova je govoril, kdo naj ne bi prerokoval? Razglasite nad palačami v Asdodu in nad palačami po egiptovski deželi in recite: Zberite se na samarijskih gorah in poglejte, kakšna grozna zmešnjava je v Samariji in koliko zatiranja sredi nje. In ne znajo pošteno ravnati, govori Gospod, tisti, ki kopičijo, kar so s krivico in silo pridobili v svojih palačah. Zatorej pravi tako Gospod Jehova: Sovražnik bo okolil vse dežele in zvrne tvojo moč s tebe na tla in oplenjene bodo tvoje palače. Tako pravi Gospod: Kakor pastir iztrga levu iz žrela dve krači ali konec ušesa, tako bodo rešeni Izraelovi sinovi, ki sedijo v Samariji v kotu na blazini ali na Damastovem počivalniku. Poslušajte in izpričajte to zoper Jakobovo hišo, govori Gospod Jehova, Bog nad vojskami. Tisti dan, kadar bom kaznoval Izraelove pregrehe na njem, obiščem tudi oltarje v Betelu in odbiti bodo rogovi v oltarju, da popadajo na tla. In podrem zimsko hišo s poletno hišo vred in pokončane bodo slonokoščene hiše, velike hiše izginejo, govori Gospod.